to jaz sem hotel rešt, če bi kdo še napisal pismo vladi za odstop, je tukaj še vedno glava, nabiralnik in lahko še vedno to naredi. Drugač pa se vidimo naslednji teden v še večjem številu, če bo treba. Kratko, ker sem pač obljubila. Tam zraven majčk je še en nabiralnik in sicer v tistem zbiramo podpisane pozive vladi. Tako da ne bomo imeli preveč dela pri prebiranju. Je, se pravi, en nabiralnik, v katerem se pišejo pisma, namenjena vladi. Potem se pa podpisi zbirajo pa v drugi škatli, ki je tam na mizi zraven majčk. Če še kdo ni podpisal, listov je dovolj, kulini so tudi, tako da upam, da se zberemo tudi v papirnatem številu v taki količini informacij. Protest. Pozdrav u Bosnu. Bosna bi se mogla tako dignuti. Svi zajedno. Ne Srbi, ne Hrvati, ne muslimani, nego svi zajedno. Građani Bosne. Borba protiv korupcije i pokvarene politike. To treba. Ako može Slovenija, može i Bosna, i Hrvatska, i Srbija, i Makedonija, i Crna Gora, i svi za slobodu ljudi. Protiv uništavanja prirode i ljudskih života. Pogledamo požerešna usta politike, u katera ljudje mečejo željo da odstopijo požerešni politiki in da pustijo ljudi, da živijo. Odstop! Da vidimo koliko se je nabralo kaj. Evo, na
hranimo požerešnje ga politika s željami za odstop. Imamo bicikl in moralno odgovornost, da povemo, kaj se dogaja. Počasi zapuščam to množico odgovornih državljanov. Tad se stran od naše narave, medo to, čačo. Od živali. Tad se stran pokvareni politike. Se vidimo naslednji petek spet. Sicer ljudje ostajajo do 10. Mene počakajo otroci. Ker sem odgovoren državljan in oče in mati. Ok, love ya, državljani, čao.